LP, danes je 15. december in začenjamo vlog s tem, da imamo novega top donatorja. Tukaj je še njegova donacija. Hvala lepa, Matej Koletnik. Že naslednji teden pa ga bomo lahko videli tudi v našem vlogu, ko se bomo odpravili k frizerju, da bomo imeli malce lepšo frizuro za Božič in novo leto. Ampak ja, zdaj zaenkrat smo zajetali vlog, zdaj pa začnemo tako, kot smo napovedali, s pospravljanjem stanovanja. Danes smo taka čistilka in potem po treningu bomo še skuhali za našo Urško, ki danes dela do 7. Jaz sem dal že prd, zdaj le bom obe. Pol grem nekaj še zeditat, potem pa sledi kuhna, mogoče malo kopalnico pa spravo, malo bom zložil stvari v najni sobi in posesal stanovanje, pa bo to po mojem dost. Zdaj jaz upam, da mi to vse uspe v 3 urah. Zdaj uno editanje bo edino malo del časa vzel, ampak nimaš kaj, se mi kar vidimo zdaj pri zlaganju prvo, tako da piš, lepo. Nič, zdaj smo zložili, dali smo še enkrat centrifugirati, ker je bilo malo preč mokro. Zdaj pa grem jaz hitro uno zeditati, pol hitro obesimo in nadaljujemo z našimi stvarmi. Medtem sem pa še naročil za jaz, da ne rabim kuhati. Tako da še vidimo takoj na obešanju. Bye! Centrifugirali je, tako da zdaj hitro še obesimo, pa nadaljujemo z zeditanjem, ker smo dobili še nekaj zeditati. Še prej pa hidracija, zelo pomembna. Nič, mi smo zdaj vse obesili in smo gotovili, da je še dosti prostora gor, tako da gremo hitro, da je še en stroj prd in pol naprej je letat. Mi se pa spet vidimo, ko pride moje kosilo. Bye! Zdaj, ko kradite za mano drugačno zadje, to pa zato, ker smo v kuhni, ker je prišlo naše kosilo, dunajski zrezek, 4,20 € na študentske bone iz Halo Katre. Krompir soliden, danes pa mogoče malo manj dal, no, tuda en mali minusek in pa čist soliden zrezek. To je pa to zaenkrat, po mojem mi ne bo uspelo do treninga vse, kar sem si zadal. Imamo še 1 uro, večino smo že zeditali, nismo še vse, je pa še kuhna. Zdaj sem dal drugi stroj pred in kot vse kaže, bom dal še tretjega. Tako da, ja no, bomo videli, če nam bo vse uspelo, smo pa malo več perila oprali. Nič, se slišimo, pa spet prižgem kamero. Piš! Mi smo obesili drugi stroj, zeditali smo video, zdaj pa moramo iti na trening, žal nam ni ratilo še ostalih stvari. Bomo pa takoj, ko se vrnemo iz treninga, to je to zaenkrat, mi se pa spet vidimo potem, bye! Nič, treninga je konc, mi smo doma, mi smo obesili že tretji stroj zdajle. Zdaj pa je čas, da gremo nadaljevati z ostalimi stvarmi. Odločili smo se, da bomo prvo pospravili stanovanje in posesali in pol šli kuhati in med kuhanjem pospravili kuhno. Zdaj upimo, da nam to vse rata, ker imamo približen 45 minut in potem moramo iti po Urško. Smo pa vsaj opravili 3 stroje, ampak zdaj pa timo naprej, tako da v bistvu bo samo malo birolček, kaj vse delamo. Tako da, piš! Nič, posesali smo, zdaj pa moramo iti prvo po Urško, pa bomo skuhali večerjo, ampak ja, se slišimo potem, bye. Ok, zdaj smo šli po Urško in ne bomo jedli doma, ker smo gotovili, da je meso za noč. Ja, moje strokovno mnenje je, da je meso za noč, ker je že sivo, pa pa ne bi tega jedli doma, je pa itak skoraj bruho, ko je odprl panket, tako da. Gremo zdaj v pijac na solato. Kako boš očenila tla posesana? Ne, lepo si pospravil, Miško. Kaj pa let na eno sobo. Nice. Veš, ko so zginile vse moje stvari. Ja. Kaj si jih pa dal? V smeti. Kaj? Kaj si dal v smeti? Kaj mi niš pa te stvari. Sajk! Gle, omari so. Okej, okej. Le. Super. Prini še bil. To je bilo za vse, ki ste rekli, da jaz nič ne delam, da sam Urška dela, to je v bistvu moj navaden četrtek. To jaz vsak dan delam, sam vas nočem dolgočasiti s tem. Zdaj pa odhajava na pičo, oziroma salato, oziroma oboje. Na švidenje! Nič, zdaj sva pojedla, zdaj pa greva na Brnik po pijo. Medtem se pa drugače na trgu donaci dogajajo čudeži, več o tem pa pol ob odpiranju adventnega koledarja. Boš še ti kaj povedala? Pija, prihajamo po tebe. Gremo, gremo.
Ok, zdaj nam bo povedala Pija, zakaj smo mi sploh prišli na Brnik. Tako da Pija, prevzem. V bistvu, ja, malo se je zavlekel in sem jaz danes prišla sama. Mark pride šele jutri. Iz kje? Do vem, da ne. Iz Beograda. Snemali so en dokumentarni film Nastopniki. In oni še jutri snemajo ene intervjuje, jaz pa moram jutri delati, tako da, kjera jem. Dobar dan nazaj, zdaj smo spet doma, pogledali smo ja šefa, ki je bil meni tako srednje dober. Kaj pa te poruška? Ja, tudi. Ja, ni bil najboljši. Bi pa povedal to, da so se dogajale prave vojne v donacijah. Zdajle bomo mi preleteli vse še enkrat, jaz pa ne vem točno koliko smo zbrali, bomo na koncu videli, ko se bo naredil seznam. Ampak prva donacija, ki smo že pokazali, je bila euro 50 od koletnika. Na to je bil Dano Srečki, ki je dal iz Švice, forinte se mi zdi, da so, dal euro 50 forintov, kar je 1 euro in 51 centov in pol je to hotel prehiteti koletnik in je zaokrožil s 50 centi na 2 evra. Potem je prišel Mark, ki je dal 4 evre in 52 centov in na to prevzel prednost. Je pa rekel Matej Koletnik, ne, ne, jaz bom top donator in doniral še 2 evra in 53 centov in postal tako 4 evra in 53 centi top donator. Na to pa je sledil SMS od Tim Zidarja, ki je rekel, nareci flik, jaz sem si ga naredil in flik na kazilo je prišlo in znesek je bil, sam da pogledam, znesek je bil 6 evrov in 23 centov in tako je zaenkrat Tim Zidar prvi. Zdaj mogoče, ker bom to editil, bo že kdo prehitel, mogoče pa ne, to bomo videli. Pa čaka samo še odpiranje adventnega koledarja skupaj z Urško. Še prej bi se pa rad zahvalil vsem donatorjem. Danes Srečki je rekel, da bomo igrali na osemko roleto, tako da bomo euro 50 zavrteli na osemko. Če pa bomo slučajno tako nadaljevali z donacijami, pa bomo mogoče nekoč prišli tudi do nove kamere. Ampak ja, no, zdaj danes je kar ene par donatorjev se je zgodil kar velik, no, jaz sem mislil, da sva noben ne bo doniral, zdaj pa smo zaslužili, no, skoraj že za frizerja, tako da Matej Koletnik bo vse, kar je doniral, dobil nazaj. In še več, to je pa to, no. Zdaj še pa špič vidimo, ko bomo odprli adventni koledar. Baj. Dobar dan. Mi smo nazaj, še prej na advent koledarje, bi rad povedal, da je še zadnja donacija danes prišla in zmagovalec danes je Andrej Podvršnik, ki je doniral 8 evrov in 24 centov in prav, da je Kobe najboljši poleg Jordana. Zdaj se je lahko v komentar napišete resnico, kaj si v tem mislite. Čestitke Andrej Podvršnik, 8 evrov in 24 centov, bomo pa videli, kdo bo na prvem mestu jutri, ker po mojem bo imel veliko glede tega zapovedati Matej Koletnik in morda celo tudi Mark Dobrilovič. Nač, premo. Danes smo 15. Ti si že odprla, boš ti prva. Kaj pa imamo to? Balzam. Evo, to je to. Balzam. Ok, še jaz, še jaz. 15. A je to ladja od Darth Vaderja, ne da? Ladja. Ki je odletela takole hurčki, kar je zelo všeč in je zdaj njena. So mi res lepa, ne? Jo. Lepa kot je lepa urška. Drugač pa ja, Mark, dolžen si nama kosilo, če ne veš zakaj, opraši Pijo. Ja, oziroma kuhančka. Lepo, lahko noč! Bravo.